Aha, er war. Waiting for Kozica. Evo ga. Evo nas, še vedno na istem mestu. Oprosti, ko sva te skencala. Nič hudega. Tehnične težave bomo popravili za naslednjič. Vse je good, vse je good. No, a si poslušal zdaj? Ja, seveda, večinoma sem poslušal, razen na začetku. No, razen na začetku, ker si sem šel googlat. Sem jaz probaval rešiti situacijo malo še. Ja, lej. Tako je, ne. Moramo izkoristiti pa na drugačen način. Ne. Ja. Iz napak se učimo, ne. To je v bistvu bistvo vseh teh naših pogovorov in danes smo pokazali, da se tudi, če se pojav problem, vseeno da najti rešitev. Tako, ja. Evo. No, še enkrat pozdravljen tudi ti. Pozdravljeni ne, sem se ja, ti kar pozdravi, ker vidim, da en kup ljudi tlele maha. Tako. Aha. No, skratka, koliko sem se že neco zahvalila, se bom tudi tebi, da si se odzval ja, na to povabilo. Meni je res ekstra, pač, da sta to vidva. Zdaj, uvoda ne bom še enkrat ponavljala, ne, da ne bo ljudje poslušali dvakrat. Skratka, itak ti je jasno, kaj je rdeča nit teh naših pogovorov, ne, pač nek pozitivni pristop v življenju. In lahko reva kar po isti poti, kakor sva šla pač z Nejcama, ne. Povej še ti recimo tvoje stališče, kako se ti recimo spopadaš s situacijami na tvojem športnem področju, bilo kakšnimi, kaj tebi pomeni ta pozitivni pristop pač v tvoji karieri. V glavnem, najprej hvala, no, da sem lahko, da lahko odpiramo to tvojo serijo midva z Nejcem. Meni se zdi, da no, tako, pozitiva je res pomembna v življenju. No. Se mi zdi, da me spremlja že skor v bistvu celotno karijero, celotno življenje, zaradi tega, ker mislim, da brez tega se težko kaj doseže. Je pa res, da pride tudi veliko težkih trenutkov. Ne. In tukaj moraš ti najdeti neko željo, neko voljo, ki te pelje naprej. In mislim, da pozitiva je sploh ena izmed tistih, ki recimo na dolgi rok ti lahko zelo veliko stvari prinese. No. Definitivno v športu in v nekem normalnem življenju se soočamo zelo veliko slabimi stvarmi, z neko negativo, sploh v tem času korone, zdaj, ki je res vse nekako v zraku, ne vemo, kakšna je situacija, vse zelo negotovo. Se mi zdi, da moraš imeti zelo dobro postavljene neke temelje v življenju, ali je to družina, ali so to tvoje vrednote, ali so to, ne vem, ljudje, ki jih imaš okrog sebe, ki ti lahko dajo neko realnost in se lahko z njimi tudi nekako pogovarjaš o teh stvari, razglabljaš stvari, ker mislim, da s pogovorom zelo veliko stvari lahko razčistaš in prideš tudi do dna nekim stvarim, ki tebe mogoče težijo in mogoče zaradi tega lahko lažje nadaljuješ naprej svoje normalno življenje, no, brez nekih tegob ali pa problemov. Mislim pa, da je pozitiva vsemu skupi zelo pomembna, tako kot sem že rekel. No. Sploh mi športniki, ki se soočamo s kakšnimi poškodbami in kaj tazga, če v teh trenutkih nisi pozitiven, lahko, mislim, da v tistem trenutku končaš kariero, pa rečeš, pretežko je vse skupi delati. Mm. Se lahko zelo hiter spremeni, če mogoče drugač gledaš na situacijo tudi v trenutkih, ki ni mogoče najlažji. Tako, ki je že prej na izgovoru v trenutkih, ki je nam najlepš, ne, v tistih trenutkih, ki zmagujemo, ki so neki lepi uspehi, ki gre vse tako kot po planu, ne, takrat neke pozitive ni težko najdeti. Ne. Kaj je pa težko, ali pa, ki so priprave, tisti prvi dnevi priprav, ki so najtežji, ki začneš delati spet na neki fizični kondiciji, si rečeš vedno, joj, mislim, si lahko zelo negativen, lahko si pa zelo pozitiven, pa rečeš, ok, čez en mesec bom pa ful bolj zaradi tega. Ne. Tako da je res pomemben in jaz mislim, da sem zaradi tega, no, se mi zdi, da je zelo pomemben, sem zelo pozitiven človek, ker če ne bi bil, bi v vseh težkih situacijah hitro odnehal. No. In mislim, da je to kar pripomore v našemu
lahko v našem življenju, mislim, kot športniku, ali pa v vsakdanjem Na življenju splošno, vsakega ne? človeka. Ja, tako. Ja, se je tukaj, ko so se zadnjič midva pogovarjala, ne, po telefonu, ko si rekel, da pride kdaj dan, kateri res dol pade vse, ne, pa pač ful težko, se ful težko spraveš nazaj, ampak dejansko pač razumeš, da je to tvoje življenje in da pač moraš narediti vse za to, da boš pol še boljši, ne. In tako moramo pač vsi navadni smrtniki, ne, tudi tisti, ki nismo športniki, pač nekako najti motivacijo v nečemu, ne. Zdaj, Nec je prej omenil, ne, da pač vsak mora pri sebi najti neko stvar, ki mu pomaga, ki ga veseli, ne. Zdaj, če gledam jaz nekaj svojega stališča, meni recimo ful pomaga pogovor, ne, ko si rekel ti, ali pa ne vem, neko sproščanje v naravi, meditiranje in tako naprej, ne. Kaj je tvoja točka, recimo, kadar ti je najhujše, kadar imaš res ono krizo, pa bi najraj pustil se, tako ko si rekel, kaj je tisti tvoj en, v bistvu, element, ki ti da misliti in reči, ne, Jan, pač, dej, sprav se k sebi, pa dej naprej deli. Ja, res je, tako kot si rekla, je, pride zelo, zelo velik trenutkov v življenju športnika, ne vem, tudi recimo lahko se kar navežemo na ta čas korone, mi zdaj pred sabo imamo res dolg period, v katermu, oziroma dolg čas, v katermu ne bomo imeli nobenega tekmovanja, ne. In zdaj lahko, ti ta čas lahko izkoristiš za neki pozitivnega, lahko izkoristiš ta čas za poležavanje, lahko pa izkoristiš ta čas za to, da treniraš in prideš, ko bo spet se začela sezona še boljši. Ne? In seveda pridejo dnevi, ko si ti res ne da, ko si rečeš, joj, zdaj je to neko breme, čutiš neko breme, da moraš trenirati, recimo. Ampak jaz v tistem trenutku me najbolj žene naprej neka želja po temu, da bom se vrnil v še boljšem stanju, oziroma da bom sebe kot igralca, lahko pa rečem tudi kot človeka, nekako izboljšal, zaradi tega, ker konec koncev moja nekak filozofija oziroma kako jaz živim svoje življenje je to, da bi bil rad vedno boljši. In mislim, da je to, zdaj, če bom sebe gledal sedeti na kavču, sam sabo ne bom zadovoljen. In se mi zdi, da me to vedno žene naprej, da moram vedno nekaj delati, biti produktiven, ker če čutim, da nisem, se ne počutim dobro. In mislim, da je to moje glavno vodilo. No. Zdaj, konc koncev, ne športnike žene naprej tudi vse zmage, vse tekme, ki prihajajo, to neko dokazovanje na igrišču, ki je seveda pogojeno s tem, da ti v času priprav in v času tistih trenutkov, ki so mogoče težki, imaš v glavi nek cilj in rečeš, ok, zdaj bom vse skupaj lažji izpeljal, če vem, proti čemu grem, ker vem, da mogoče tudi v normalnem življenju, ne samo športnika, je pomemben, da imamo zastavljene neke cilje, ker konc koncev, če nimaš zastavljenega cilja, delaš vse nekako brez smisla, oziroma delaš samo po nekemu feelingu, ki pa lahko te pripele daleč, lahko pa ne, odvisen od sreče, ampak če imaš pa nek cilj, pa veš, če bom delal tako pa tako pa tako, imaš začrtane neke smernice, boš do tja prišel prej ali slej, zdaj mogoče malo prej, če boš bolj uspešen ali pa malo kasneje, ampak konc koncev boš prišel do tja. Ja, važno je pač, da delaš tisto, kar res čutiš, da je prav, ne? Ne, da reš glavo skozi, ampak tako kot pri športniku, tako tudi pač v drugih perspektivah. Ne? Pač, če imaš ti pravi cilj, kako si rekel ti, in tisto pravo moč in valjda vedno je tak pozitiven pristop, ki ga stalno omenjamo, ne? In lahko marsikaj v življenju naredimo. Ne? Tudi tisti, ki nismo športniki. Tako. Mislim, pri nas športnikih je res pomemben mindset. No? Se mislim, da je bilo veliko knjig o tem napisanih, lahko si veliko stvari porobereš. Je pa res, da dokler se ti ne naučiš, tako kot vsi omenjajo, dokler se ne naučiš skozi svoje izkušnje, težko dejansko nekaj sprovedeš, nekaj izboljšaš, ker če nisi res postavljen v neko težko situacijo, se težko naučiš iz ne vem, mogoče izkušenj drugih, ali pa če ti nekdo nekaj pove, ti imaš že lahko nekaj v glavi, samo ko pride do dejanske situacije, moraš ti znati odreagirati, ne nekdo drug, oziroma kar ti je nekdo drug povedano. Pa tudi ta, mislim, že neka splošna filozofija pač učija, ne, da se ful več naučimo iz nekih napak oziroma iz težjih situacij, ne, kadar je vse lepo in protko, ko si rekel na začetku, ti je pač v redu, ne, in nekako samo te žene naprej, ne rabeš iskati nekih rešitev ali pa se motivirati, ker itak, kadar je vse lepo, je pač vse lepo, ne, nam je vsem vse lepo, ne, automatsko naprej, ne, pol, ka prije pa nek zaplet ali pa neka težka točka situacija, takrat je pač treba pol malo glavo uporabiti, ne, pa pač spet pri tisti točki, a ne, pač, a boš zbral neko pozitivno, a ne, nek pozitiven pristop, pa pač sam sebe še bolj potlačil, ne, in zdaj tlele pač je
je ta razlika moče, ki sem že z Nejcem prej govorila, ne, da, moče, da se športniki moče v tej točki znate malo bolj motivirati, ker imate res pomembne cilje. Ne. To so zmage, ne vem, dosežki, uvrstitve ne, v nekem normalnem življenju moče, kdaj to malček teže. No. Ker tudi, če imaš neko gonilo, ne, ni rečeno, da je na koncu neka nagrada. Ne. Ker pri športniku vseeno nek dosežek, neka medalja je nagrada za tvoje trdo delo. Ne. Ja, definitivno. Mislim, jaz vem, da je, mislim, lahko rečemo, pri naš športnikih je vedno tako, vsaj jaz tako gledam, no, zmagati je vedno lepo, no, sam noben poraz, pa, mislim, vsakič, ko pa zgubiš, pa ne pomeni, da si zgubil, ampak se probaš iz tega nekaj naučiti, ne. In je pa res, da mogoče v normalnem življenju teh situacij v kvantiteti ni toliko velik. Se pravi, si pred take neke preizkušnje postavljen bolj redko in je zato še toliko bolj pomemben, da si pripravljen ti na vse to. Ne. Mi imamo tekme, ne vem, ko je sezona vsake 2-3 dni, lahko tudi na en teden, odvisno ne, od urnika, ampak mi smo podstavljeni pred ta neko zmago ali pa biti uspešen ali pa neuspešen na, lahko rečemo, tedenski bazi. Ne. Ja, zelo pogosto, za nekoga, ja. Za nekoga, ki pa živi normalno življenje, ki hodi v službo, pa ima neko rutino, je pa to veliko težje. Čeprav se mi zdi, da je rutina pomembna in pri športnikih in pri vseh, se mogoče te neki vrhovi, ki se pri nas, ja, vrhovi, ki so pri nas zelo, zelo pogosti, ne, te tekme, so bolj pogosti in se lahko lažje potem tudi naučiš iz takih situacij. No. Zdaj, vprašanje, ne, pri enih, ki hodijo v službo, pa recimo lahko menjajo službo večkrat, je to mogoče še zmeri ne najdejo tistega, kar iščejo. Ne. Ampak je pomemben najdeti neko vizijo in mislim, da vsaj za mene velja to, da jaz, če delam nekaj z veseljem, bom veliko lažje to delal, tako kot je že Nejc rekel, mi hodimo na treninge, se odrekamo ne vem koliko milijon stvarem, sem zaradi tega, da pač igramo odbojko in jo igramo na takem nivoju, ki jo igramo. Ampak jaz sem zadovoljen s tem. Jaz sprejmem to in tudi vse negativne stvari sprejmem. Ne. Tako, ko si rekla ti tista trener, ki je povedal svojim varovancem, ja, pač vse negativne stvari, ja, velikih je. Ampak mislim, da je pomemben, da ti odtehtajo tiste pozitivne in znaš najdeti neko voljo, da greš naprej. Ne. Se strinjam. Nadeva se zdaj navezati na vprašanja od Nejca. Če sem si prav zapomnila, je bilo prvo vprašanje povezano s tvojim prvim igranjem v Italiji, ne? Se pravi... Ne, to je bilo ta druga, ampak ja. A ta druga, kjer je bilo prvo? Ta prvo je bilo glede tega ponavljanja in imaš prav. Delamo, mislim, naš oziroma šport nasploh je neko ponavljanje oziroma treniranje skozi enih in istih veščin, tehnik itd. Ne. Mislim, da je on hotel me s tem vprašati, če mi rata kdaj verjetno težko oziroma se težko motivirati na trening in te stvari. In ja, definitivno pridejo taki dnevi, tudi recimo letos med sezono sem imel kakšen mesec, ko pride, pa rečeš, joj, zdaj moram spet na trening, pa ne vem, je zelo natrpan urnik, pa nimamo skoraj nič prosto. Pride tudi tako, ne, ampak tako, kot sem rekel, pri nas so potem te tekme, ki te napumpajo z adrenalinom, ti dajo neko zadovoljstvo, ti dajo, ne vem, že na vsakodnevni bazi, če veš ti, da te čaka ena tekma, ne, in čez 2-3 dni, razmišljaš o tej tekmi, se je veliko lažje pripravljati. Ne. Ampak konc koncev, ja, te ponovitve, tako kot sem rekel, mene vod to, da bi bil rad vedno boljši. In zdaj, če vem, da nekaj dela mogoče malo slabš, mi ni problem narediti teh dodatnih 100 ponovitev ali pa kakorkoli, da se bo vse skupaj izboljšalo. No. Tako da je res, da rata zelo monotono lahko, ampak tukaj tudi vloga trenerjev pride, tudi v kakšno grupo si postavljene, v kakšno ekipo imaš, če znamo razbiti to monotonost mi kot igravci, ker potem, ko enkrat ti to, se ne vem, povežeš z igravci, rata vsak trening zabava, rata vsak trening užitek in je veliko lažje potem trenirati in delati in fitness in treninge žogo, je veliko lažje vse skupino. Tako da, ja. No, preko reva na drugo vprašanje, tle se bom sem navezal v bistvu to, zdaj, kar si zdaj povedal, ne, da se pač povežeš z ekipo. To dosti krat recimo gledalci ne, oziroma zunanji opazovalci bolj opazijo v neki harmoniji na igrišču. Ne. Ni važno, ker je v športu in je zelo, zelo, zelo velika razlika, kadar je ekipa povezana in deluje harmonično,
ali pa kadar vlada neka več, ne vem, ko bi rekla, status quo. Noben, vsi so tam, vsi vejo, zakaj so tam, ne, ampak pač nekako nimajo te prave volje. Ne, in valjda so pa tudi rezultati posledično boljši, ne, kadar pač deluje ekipa ko enota, kar neka povezana celota. Ne. Ja, se zato pa mislim, da je ta naš recimo ekipni šport je v bistvu pomembna neka magija med igralci oziroma pač kako se te igralci zastopijo med sabo, ker mislim, da je bilo že kar neki primerov, kjer lahko daš skupi najboljše igralce na svetu, pa ne bojo dosegali takih rezultatov, kakor jih lahko dosežejo mogoče malo slabši igralci, ampak dajo veliko več duše oziroma neko povezanost ekipi in se zaradi tega tudi boljš na igrišču v težkih trenutkih, ker mislim, da je itak takrat najbolj pomembno. Ne? V trenutkih, ko se lom tekma, če si ti povezan s soigralci, si zaupaš 100%, veliko lažji izpelješ nek plan do konca. Ne? Tako da, definitivno je to zelo pomemben, seveda, predvsem o temu je pomemben še trening, da je ta prava mentaliteta in tako naprej, ni samo to, kako se razumeš. Že naša reprezentanca je dokaz tega, da mogoče kvaliteta ne pomeni to, da boš zmagal. Ja, da ni vse, seveda, moraš biti dosti kvaliteten, da dosežeš neke rezultate, ampak tudi nek osebni stik z igralci je zelo pomemben. No? Tako da, če se naredi ta prava kemija, je vedno veliko lažje igrati, z velikim užitkom hodeš vsak dan na trening in mislim, da posledično tudi pridejo rezultati. No? Ja, se strinjam. Deva zdaj preskoči s to drugo vprašanje, pa peva na tretje, ker si rekel, da so pač rezultati taki in drugačni, recimo prav na evropskem smo videli, kako vas žene neka ta duša, ne? In koliko vam je v bistvu publika, ne, in podpora, ki ste imeli v Stožcah, dala še dodatne volje. Ne? Dejansko tam pač vsem nam, tretjim zunanjim opazovalcem je delovala tako, da smo pač mi vaša neka tretja roka oziroma tretja noga. Ne? Dejansko ste pač leteli, ne, na krilih navijačev. In mislim, da je tudi to od Nejca bilo neko pod vprašanje, kaj pač nek ta vpliv publike, ne, pač pomeni tebi. Ja, res, mislim, na evropskem prvenstvu je res, mislim, človek bi težko opisal, kakšna je to pomoč, ki ti jo da publika. Mogoče sploh za nas, mislim, slovenske reprezentante, ker konc konca v Sloveniji nikoli ni bilo take podpore za odbojko. Ne. In je zato še nam to tok več pomenili in smo še tok več se hoteli dokazati, da pač dejansko smo sposobni. Ne. In ti res da, res ti da dodaten zagon, res ti da dodatno neko moč oziroma tudi mogoče mirnost v trenutkih, ki je res pomembno, no? Ko se lom tekma, tako kot sem rekel, več, mi smo kot ekipa res povezani, ne glede na vse, šli smo skozi res velike enih težkih trenutkov z reprezentanco, mogoče nam je to tudi nekak dal neko osebno rast in se mi zdi, da smo na tem evropskem prvenstvu res prišli do izraza, je prišla ta naša kemija, ta naša moč do izraza in seveda skupaj s publiko je bilo to vse skupaj še veliko lažje. No. Tako da, ja, publika je vedno en lep, ti da en lep doprinos, no, k tvojemu performansu, k tvoji igri. No. Seveda smo mi v tistem trenutku, ko si na tekmi, si v nekem zonu, se pravi, ne razmišljaš zdaj, a se publika dere pozitivno, a se ne dere pozitivno. Jo slišeš, ti da neko energijo in to je, mislim, da najbolj pomembno. No. Tako da je veliko lažje igrati pred polno dvorano, kot pa pred prazno. No. Ne glede na to, a navijajo za tebe ali pa ne navijajo za tebe. Ja, že sam feeling, ne? Ja. Ja, mislim, da se lahko spet poveževa tudi na pač neko realno življenje. Ne? Lažje je, recimo, človeku, če ima nek problem, nek, ne vem, moče slab trenutek, da se počuti, da ima ljudi okrog sebe, da se lahko obrne na njih, da ima nek suporta, ne? Kukor pa da je sam pač in da se ne rabi sam spopada z vsakim problemom, ki pač ja, doletije. Ja. In tako kot recimo vas, športnike, publika, ne se tako pač od nekega posameznika lahko ljudje, ki ga podpirajo oziroma ki mu nudijo neko oporo, ne, v težkih trenutkih, spet z neko pozitivo pač lahko ful, v bistvu porinejo naprej, ne, mu pomagajo iz te neke težke situacije. Ja, definitivno je ljudem, ki imajo neko podporo, lahko rečemo že strani družine, strani svojih prijateljev, verjetno v življenju skozi težke situacije je veliko lažje. No. Tako da je pomemben, da imaš ob strani ljudi, ki jim zaupaš in se znaš z njimi pogovoriti od vseh stvari, ki te težijo, ki ti
ki so za tebe lahko nek problem, oziroma te nekako omejujejo pri tvoji osebni ali pa neki drugačni rasti, no. In jaz mislim, da tukaj so te temelji, ki nekako te držijo, da si z nogami na tleh, da pač dejansko znaš v nekih situacijah odreagirati. In mislim, da zaradi tega je tudi veliko športnikov, ki izhajajo iz družine, kjer so pač jih podpirali, oziroma so imeli mogoče malo lažje začetke. No. Ne bom rekel, da so zaradi tega bolj uspešni, zaradi tega, ker vemo, da tudi tisti nek primanjkljaj ti lahko da dodatno željo, zdaj pač odvisen od tvojega karakterja. Ne. Tako da, ne vem, jaz sem imel vedno neko, sem čutil neko podporo, tako da pri meni je bilo vedno to, zaradi tega mi je bilo mogoče lažje. Že v recimo, mislim, že s tem, da so me vozili na treninge, mi omogočali to vse, kar sem pač mogel v tistih, ne vem, mladih letih, ko sem hodil v šolo, ko sem imel 101 obveznost, zato da sem pač lahko treniral in delal šolo, mi je to veliko pomagalo, no? Tako da je bila neka lepa baza. No? In seveda je to pomembno za vsakega človeka v življenju. Ja, zelo lepo si to zapakiral. No? No, zdaj še, mislim, da je to drugo vprašanje od Neca. Zdaj ne vem, to vidim, če Nec sledi tlele, če komentira. Ne vem, aj komentiral, ni. Ne, mislim, da še bo, če bo vas pustila kaj. Ja, še to, kako ta prestopno v bistvu, preskok iz Iranja v Sloveniji, ne? Spravi pri nas z majčkih, pa pol kar v nek velik italijanski klub. A se ti zdi zdaj, oziroma čutiš to razliko, da si zdaj, ki si bolj izkušen, pač lažje soočaš z vsemi temi izzivi, ali nikoli ne zubiš tega feelinga, da pač moraš nekaj dokazati, se nekaj več narediti. Ja, jaz mislim, da je, mislim, zdaj bom tako začel. Začel bom s tem, kaj me je vprašal za prvo tekmo. Ne? Za prvo tekmo, ena izmed mojih prvih tekem, ki sem jih igral, je bil super pokal Italije. In pač zdaj, to je res tako ogromen preskok iz tega, kar smo mi imeli. Že nivo igre, mentaliteta v tistih momentih, pač je res čutiš, da, mislim, čutiš pritisk, da se moraš izkazati. Ne? Zaradi tega je tudi pomembno, da v tistih trenutkih pač probaš se čim bolj umiriti in igrati z glavo. Ne? Je pa res, da zdaj s časoma ti take tekme nekako pridejo pod kožo in se naučiš igrati take tekme. Smo imeli pa lih letos situacijo, ko smo igrali proti Trentinu četrtfinale za pokal Italije, se pravi za uvrstitev na Final Four. In je bilo dejansko, naš trener je pripravil tekmo tako, kot da bi bila pač vsaka druga, se pravi, kot da bi igrali, ne vem, ali proti Monci ali pa proti kjerikoli drugi, se pravi, ne kot neko finale, ampak kot vsaka naslednja, mislim, vsaka normalna tekma. Ne? In nas je potem pol po tekmi, ko smo mi to tekmo zgubili, zaradi tega, ker smo res, po mojem, smo igrali eno najslabših tekem v celem prvenstvu. In se po tekmi tudi spraševal in nas vprašal več, kako smo se dejansko pripravljali na to in kaj si čutil pred tekmo. In velika večina nas je čutila neko navdušenje, se pravi neko pričakovanje te tekme. In to samo pomeni, da ta tekma za nas pomenila veliko več, kot je dejansko on jo pripravljal. Ne? Kot on je mislil, ja, se to, vi boste vzeli to kot nekaj normalnega. Za nas ni bilo nekaj normalnega. Tako da vedno se soočamo s takimi trenutki in zdaj pač pomembno je, kako ti odreagiraš v teh momentih. Ne? In definitivno ta nek navdušenje, neka trema še vedno pride, ne glede na to, da zdaj igram že 3 sezone v Italiji. Vedno se najdejo trenutki, ko rečeš, ok, zdaj pa res moram dobro igrati ali pa, ne vem, zdaj se moram pa res izkazati. Vedno pridejo taki momenti, tako da zdaj moraš se pa naučiti samo, mislim, da soočati s temu in pač reči, ok, ne vem, bom naredil zdaj 3 vdihe, se bom zdaj malo sprostil, bom razmišljal, malo probu vizualizirati, kaj vse skupaj moram narediti in probaš nekako to situacijo prebrodati. No? Tako da je pa, mislim, da vsaj za mene, no, jaz imam rad nekako igrati pod pritiskom, tako kot so evropska prvenstva, itd. Ne vem, se mi zdi, da takrat dam nekako probam iztisniti še več od sebe in me to še bolj nekako žene naprej. No. Tako da jaz sem nekako, mi ne udar na negativno stran, ker nekaterim lahko to jih čist blokira, tako kot recimo pri izpitih, ko čutiš nek pritisk, dobiš blackout. Meni se zdi, da je to tudi meni pri šoli ful pomagal, ta mentaliteta, ker pač jaz nikoli na izpitih
sem bil, seveda sem bil živčen, sem nekako jih pričakoval, ampak v trenutku, ko sem rabil pisati, sem se vedno lahko umiril in sem pač dejansko razmišljal strezno glavo. No. No in kako je nam je rekel trener, da moraš biti luciden, zapravo v tem trenutku in znati razmišljati. No. Ja, sej, itak si se že sam navezal, ne, še na, v bistvu na tvoj faks in tvojo šolo, ne, tudi v normalnem življenju tako, ne, da pač v neki težki situaciji se moraš pač zbrati, ne, pa ne pa ni čart, pa delati še več v bistvu lastnih problemov, ne, oziroma sam sebi še dodatno nek pritisk dajati, ne, pa pač nekako se umiriti, pa zadihati, ne, trikrat, štirikrat, pa ja. Pač razmisliti, kaj je zdaj v tem trenutku pomembno, ne, ker dejansko iz vsake situacije pač je nek izhod, ne, izhodi obstajajo, ne. Zdaj, če jih znamo pač najti, ne, z nekim pozitivnim pristopom, pač bomo tudi ven iz teh pršti, če ne bomo pa pač sami sebe verjetno nekako še bolj poteptali, ne, ali zdaj na tekmi, ne, pač da ne dobro igraš, na izpitu se blokiraš, pa v realnem življenju pač nekako ne znaš naprej, ne. Tako da vedno se, v vsakem primeru se vedno vračamo, iz bilo katere debate se vedno vrnemo k temu pozitivnemu pristopu, ne, pač znaš ti nekako najti tole pravo pozitivno pot naprej, ne. Ja, tako, tako, definitivno. Neček, mislim, da je zadovoljen z odgovori, tlele, kukor vidim. The best. Nec, da smo vse odgovorili. Meni je ful žalo, da nista skupaj, to je bila moja napaka, ker nisem predvidela tega, da ne moramo biti si naenkrat, bomo naslednjič popravili. A smo vse odgovorila, Jan? Ja, Nejcu, ja. To, ja. Nejcu smo vse odgovorili. Nejcu smo vse odgovorili, ja. No, zdaj pa še tebe prosim, pač, da nekako vsem tem našim followerjem in poslušalcem pač uliješ neke pozitive, kako ne se spopadajo s temi trenutnimi situacijami, ki so res tako čist nenormalni za vseh. Ne? To je pač situacija, ki noben od nas je na vajnu ne biti nepričakovana, pač vsi smo se dejansko odrezali od svojih nekih normalnih življenja, ne, tako da pač vem, da je, poznam situacije in vem za marsikoga, da jim je težko, ne, tako da pač, dej in ti zdaj, ne vem, nek nasvet, neki, da bojo pač znali se poprijeti s tem. Ja, definitivno smo postavljeni v situacijo, ki je noben še ni izkusil verjetno v svojem življenju, verjetno tudi nikoli več ne bomo. No. Je to res neka specifična situacija. Ja, upajmo. Ja. Je res neka specifična situacija, v kateri se pač lahko ti, ne vem, zapreš sam vase, delaš, mislim, ti lahko udar na zelo negativno stran. Ne. In mislim, da je v tem momentu res nekako treba razmišljati o sebi, treba razmišljati o temu, kaj v dani situaciji lahko izkoristimo. Ne vem, mogoče probati tudi razmišljati o temu, česa v normalnem življenju, se pravi, ali mi kot športniki, ali pa nekdo, ki hodi v službo vsak dan, si ne more prvoščati, oziroma nima časa za to, ne. Zdaj izkoristi. Ja, in v tem trenutku lahko mi pač razmišljamo o sebi, delamo na tistih stvareh, ki nas veselijo, ki mogoče prej za njih nismo imeli časa in definitivno za mene, recimo, jaz nikoli nisem imel časa preživljati toliko časa z punco, z družino in mislim, da je tukaj ena velik plus tega, da sem pač lahko doma, da lahko zdaj več časa preživim s mojimi najbližjimi. Po drugi strani pa recimo hoditi v naravo, mene je to vedno veselil, ne vem, ali pa kuhati recimo, ko kuham med sezono, je vedno premalo časa za skuhati vse, kar si želim. Zdaj imam čas, da si, da, mislim, zdaj dejansko si lahko vzamem čas za to, pa rečem, danes bom pa skuhal to, pa to, pa to, šel na sprehod v naravo. Konc koncev tudi športov, delal nekaj zase, ker vem, da velika večina ljudi nekako skos hoče, mislim, se jim skos nekam mudi in se pač ostaviti v tistem trenutku in zdaj nas je nekaj prosilil, da se ostavimo in zdaj lahko to izkoristimo, da bomo tudi, ne vem, začeli športati, probali za svoj telo mogoče malo boljš poskrbeti, ker imamo dejansko čas za to, ne. In mislim, da tukaj lahko kar velik korak naprej naredimo za sebe in potem pač za ustvarci neko rutino, ki jo bomo lahko pelali dejansko naprej tudi kasneje v ko se življenje nekako povrne v nek normalen life, normalen tek. Tle bi lahko tvojo Urško. Ja, se ja, se opravičujem, zgleda, da po eni uri je avtomatsko
tale live prekine. Tako da počakam Jana, da se spet konekta. Evo, že prihaja. Evo me. Še eno stvar sem se naučila danes, da po eni uri se live sklop sam to. Od sebe. Tako. Ker sem hotela reči, da bi lahko tvoj Urško tle vpletla v debato, ker jaz veliko berem teh psiholoških a ne stvari. Njegova punca namreč dira psihologijo, za tiste, ki ne veste. In tako. Dejansko nekako zdaj se da pri marsikomu, pri vsakemu posamezniku videti, kaj oziroma koliko je zadovoljen s svojim življenjem in sam sabo. Ker tisti, ki pač so imeli že prej problem oziroma niso ravno zadovoljni s svojim načinom življenja, so tudi zdaj še v neki slabši situaciji. Ne? Tisti, ki pač znajo sprejeti, to tako si ti rekel, ne, da sprejmeš situacijo, ne? V angleščini breki jo pač braceš, ne? Da pač jo sprejmeš, ozavestiš in enostavno probaš najti neke svetle točke v tej negativni situaciji. Ne? In jaz mislim, da je to pravo sporočilo, ki ga moramo mi vsi skupi, predvsem pa bi jaz rada od vseh teh mojih vas sogovornikov, da prenesete na ljudi, da se da z neko pozitivo marsikaj v življenju narediti in dosežiti. Ja, definitivno. Pozitiva je kar lahko neko vodilo, ki te žene naprej skozi življenje. Tako da sam biti pozitiven, pa vsaki, tako kot si rekla, vsaki neki težki stvari najdete eno svetlo točko, ki ti lahko da nek zagon za naprej. No. Tako da ja, mislim, da je to to. Zdaj bom jaz šla tle skozi vse te, ampak mislim, da prav vprašanj ni bilo. Ful je bilo enih pozdravčkov iz Italije, v Trentinu te pogrešajo. Vse pozdravčke nazaj, vsem fenom, idemo. Yeah, I'm really sorry for all of you guys who don't understand Slovenian language, but we decided to talk in Slovenian. Ja, mislim, da ni vprašanj, no. Tako da, tudi tebi hvala, Nate, ti vem, da naju spremljaš, tako da hvala obema za ta naš prvi čet. Meni je bilo ful lepo z vama poklepetati. Je itak taka tema, ki lahko debatiramo v nedogled. Mislim, da ni tlele konca, ne. Ampak ko sem začela, tako bom končala, pač dejte najti ljudje neko pozitivno noto, ker s pozitivnim pristopom se da daleč priti in se da marsikatero stvar rešiti. Tako ko ne tudi Jans, da vam pač obrazložila, kako je v nekako v življenju športnika, ki se tudi soočajo s težavami in tako se da tudi v vsakodnevnih, pri vsakodnevnih izzivih iti čez to. Aha, tukaj te Jan sprašuje, če pogrešaš ACH. Pogrešam. Če ne pogreša vsaj Ines od ACH. Pogrešam ACH. Ne, ja, lepo, mislim, lepi trenutki seveda, lepi spomini nazaj in definitivno se bom po mojem enkrat od koncu karijere probal vrniti in spet kaj odigrati tukaj. No. Ker konc koncev v Sloveniji je zelo lepo igrati. No. Ja, mogoče ne poznajo vsi te zgodbe z ACH-jem, ne, v bistvu tako jaz, kakor ti sva prišla v ACH v nekih najtežjih trenutkih kluba, ne, ki so dejansko vsi mislili, da bo klub pač propadil, smo pol določni takrat šele počasi prekapali notrne in na koncu smo, ja, in na koncu smo pač skupaj naredili on tako ful dobro zgodbo, da se je pač klub sploh nekako vrnil spet na nek normalen nivo, ne, tako da kljub temu in kljub s tem stvarem, ki so se dogajale, nam bo to vedno stalo ne samo kot izkušnja, ampak tudi kot spominja. Ne? Mislim, da smo se takrat ful povezali vsi, ki smo bili del te ne čisto prijetne zgodbe, ne, ki se je na koncu pa še izkazala, da ful dobro. Ne? Definitivno ni bilo lahko, ampak mislim, da smo kar lepo vse izvlekli kar nek maksimum iz vsega skupina. Ja, pa tudi ni bilo lahko, ne? Tako da tudi to bi lahko dali recimo kuden primer, da kako se lahko pač z nekaj res na videz nemogoče situacije pač da prelesti in tudi narediti pol nek rezultata, ne? Tako. Anika, midva so super. Kako si pa ti? Pozdravljamo nazaj. No, mislim, da lahko zaključva. Res še enkrat hvala obema. Veselim. Mislim, da bomo še ponovili. Može. Še en čet, res vsi skupaj, tako kot je bilo planirano, ker bi verjetno bilo še bolj zanimivo za poslušalce. Tako da hvala vama in hvala vsem, ki ste nas spremljali.
Dajte iskati pozitivo, naredite kakšno dobro delo, skratka, nasmejte se in lepo preživite ostale dneve te karantene. Tako. Čau. Lepo se mejte. Čau, čau. Čau.